Predstavil bom Mozilo, Volkswagen Passat, letnik izdelave 2020 in 102 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb, zadaj leva, prema vzmet, bližilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani prema vzmet, bližilnik odlično ohranjeni, rezervar za gorivo, nepoškodovan, izpušni lonec, z nekaj manjšimi znaki kerozije, zaščita podvozja na levi, in na desni strani nepoškodovana, spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni. Zaščita motorja, brez poškodb, odbijat spredaj, nekaj prask. Platišče spredaj levo, v odličnem stanju, brez prask, pneumatika letnik izdelave 2023, 7,3 mm profila, prag na levi, brez prask, platišče zadaj levo, brez prask in brez poškodb, pneumatika letnik izdelave 2020, 5,7 mm profila, objad zadaj, brez prask in brez poškodb, platišče zadaj desno, prav tako nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2020, 5,4 mm profila, prag na desni, brez poškodb, platišče spredaj desno, v odličnem stanju, pneumatika letnik izdelave 2023, 7,5 mm profila.